Jutro, ein kratek komentar. Bo odvetnik. Gospod Matos, zdaj, medtem ko se iščejo ministri, bodoče premier na sodišču, zdaj, kako to zdaj usklajujete časovno? Mislim, on. Zdaj, to je vprašanje za njega. Danes je pač pristopil na glavno obravnavo, zato ker bo zaslišan gospod Wolf. In v primeru, da je obdolženec, seveda zaslišanje njegova navzočnost nujna, drugače pa ni nujna in zato je danes se tudi udeležil, tako kot je določa seveda zakon o kazenskem postopku in seveda tak je red. Hvala. Hvala. Ja, Interpol, pa se vidiš. Dobro dan, kakšen komentar? Ne, prite not. Potem.